Dobro večer vsem skupaj. Danes delamo zvočenje. Se še enkrat upravičujem za prejšnjo prireditev in dovolite, da predstavim današnje goste. Če začnem na moji desni, profesor dr. Lovro Šturm, predavatelj, nekdani minister, ustavni sodnik, zraven njega gospod dr. Peter Kraljič, svetovalec svetovnih podjetij in vlad, Japec Jakopin, pravi, da je industrijski oblikovalec, pa mislim, da je bistveno več kot samo industrijski oblikovalec. Med drugim je pred nekaj dnevi praznoval stoto splovitev, da tako rečem, vse je bila splovitev oziroma prodajo svoje barke, za katero je pred kratkim oziroma preteklo leto dobil tudi mednarodno nagrado za inovativnost. Na levi Dejan Komel, filozof, predavatelj na filozofski fakulteti in vodja raziskovalnih programov na Inštitutu Nova revija. In zraven njega dr. Vasko Simoniti, zgodovinar, predavatelj, nekdani minister. In to je to. današnji večer smo poimenovali Izziv svobode in to ne bi bila ena izmed, oziroma prva izmed serije okroglih miz, ki jih nameravamo organizirati pod tem naslovom. In sicer Inštitut Nove revije in založba Nova revija. Predvsem govorimo o Inštitutu Nova revija, ki deluje od leta 2005 naprej in ki ga programsko vodi Dejan Komel. Če dovolite, da ob tem tudi najavim prireditev, ki bo pojutrišnjem na filozofski fakulteti, na kateri gostuje priznan mednarodno veljavljen filozof profesor Rovati, in prihodnji teden 16. 17. novembra v prostorih Slovenske malcice, ko bo mednarodna konferenca pod naslovom Kriza svobode. Program si lahko gledate na spletni strani, vabila so tudi tam pri pultu, kjer je na voljo Nova revija in revija Ampak. Če se zdaj obrnemo k naši današnji okrogli mizi, ko se pogovarjamo pravzaprav, kaj je ta tema, o kateri bi radi govorili, bi morda začel z enim kratkim uvodom, ki je morda, ki lahko napoveduje sedanje čase ali pa predstavi sedanje čase. Pred dnevi je nacionalna TV ponovno predvajala oddajo o Stanetu Kavčiču, njegovom poizkusu, da bi pred 40 leti kot predsednik slovenske vlade ustvarjal moderno državo znotraj takratnega enopartijskega režima. Njegovo odstavitev je takratna partija izvedla radikalno in tisti pomembni, ki so pri tem početju sodelovali, so ostali na oblasti vsega osamosvojitve Slovenije naslednjih 20 let. Razen Staneta Dolanca in Popita so danes še vsi živi in še vedno pomembni, vplivni posamezniki, ki vse skozi vplivajo na razvoj naše države. In vprašanje, ki ga tokrat namenjam vsem gostom, je, kaj nas danes loči od normalne demokratično vzpostavljene evropske države? Pa bi morda kar z mikrofonom prišel. Gospod Šturm. Ja, lep pozdrav vsem, ki smo se danes tukaj zbrali. Vprašanje je seveda izzivalno, pa tudi kompleksno. Skušal bom nanizati nekaj istočnic tudi za nadaljne razmišljanje. Glejte, ko sem razmišljal, v čem se pravzaprav loči ali bi se moral ločiti naš družbeno in politični sistem od sistema, v katerem smo živeli pri letu 1990, človek najprej naleti na ločnico, ki jo daje vzpostavitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Toda, če pazljivo pogledate tudi dikcijo zadnjih, bom rekel, 15 let,
ko ste videli, da je o človekovih pravicah res da kar veliko govora, da so pa temeljne svoboščine nekam poniknile. Nihče več o tem pojmu ne govori. Čeprav gre za ustavno kategorijo. Ustava govori o obeh, in to kot lahko vredno, o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Zato zelo pozdravljam odločitev nove revije, da se je odločila za naslov Izziv svobode, za vrsto okroglih miz, ki naj postavi v ospredje tudi vprašanje svobode in temeljnih svoboščin v luči, morda tudi v nekateri novi luči. Povedal bom to z nekim nazornim primerom. Če, na primer, če država sprejme odločitev, da bo povečala davke, to ne pomeni samo poseg v premoženje posameznikov, ki morajo plačevati večje davke, ampak to dejansko pomeni tudi poseg v njihovo svobodo. Kajti namesto, da bi oni sami kot svobodni subjekti razpolagali se svojim premoženjem, jim del njihovega premoženja država oduzame in v njihovem imenu razpolaga z njim. Gre torej za omejitev neke temeljne svoboščine. Zelo moramo biti občutljivi za takšne posege, kajti vsi posege države, ki gredo v to smer, na koncu ne nudijo pravih rezultatov. Tu bi rad potegnil še neko sporednico z podatki, ki sem jih nedavno bral v časopisu Finance. Pisalo je, citiram, da se je naša vlada, Pahorjeva vlada, se je uspela v praktično dveh letih, v polovici svojega mandata, zadolžiti za 4 milijarde 800 milijonov evrov s posojili in k temu je treba prišteti še 2 milijarde 900 milijonov garancij, kar je pravzaprav seveda isto kot zadolžitve, skupno skoraj gre za znesek 8 milijard. Samo obresti, ki jih je treba plačati za to, ne da bi vrnili ničesar od glavnice, znašajo v letošnjem letu 500 milijonov, v prihodnem letu bodo znašli najmanj 800 milijonov, v prihodnih letih pa zanesljivo čez milijardo letno. Samo obresti, ne da bi kakorkoli vrnili glavnice. Praktično gre skoraj za 10% zneska državnega proračuna, ker so nepredstavljivo visoke številke, do katerih smo prišli v dveh letih. Ne, da bi ob tem zabeležili pomembne vredno povečene gospodarske aktivnosti ali pa tudi celo, da bi pokazali razumevanje za podjetniško svobodo, za svobodno gospodarsko pobudo. Kajti prav svobodna gospodarska pobuda je tista, ki bo Sloveniji pomagala, da se izkoplje iz sedanje krize. O tem doslej pri nas ni bilo praktično ničesar slišati in o tem tudi vidim pod tem zornim potom današnjega srečenja, tisto veliko razliko, ki loči nas od drugih držav v Evropski uniji, kajti med njimi so tudi nekatere, ki gospodarske krize sploh ne poznajo, recimo Poljska, ki beleži 12% gospodarsko rast in še nekatere druge države, recimo tudi Slovaška in seveda tudi Nemčija, ki imajo lepo gospodarsko rast, pri nas smo pa dosegli prav v teh dneh žalostni rekord število nezaposlenih, je preseglo magično številko 100 tisoč, ob tem pa je gotovo, ostaje še nekaj 10 tisoč delavcev, ki so na navideznem delu, dejansko samo prejemajo državne subvencije, ne delajo pa ničesar, torej število nezaposlenih zanesljivo še veliko večje od tega. Zaenkrat toliko, hvala lepa. Gospod Kralj. Najlepša hvala, tudi hvala za povabilo, sem zelo počaščen. Moje izvajanje bojo malce izvajanje enega gastarbajterja, ker živim že preko 40 let v tujini, ampak še vedno prihajam v Slovenijo, ker je moja domovina in jo zelo cenim. In se včasih čudim, kaj delamo in kaj ne delamo v naši svobodni Sloveniji zdaj. Tako da so moje perspektive malce tudi segale gospodarske, kaj vidi, kaj gospod, z tega že omenil, Šturm,
Ampak nekaj bi kot prvo rekel, meni beseda, to sem že gospod spomnil, rekel, izziv svobode ni všeč. Je lepa beseda, bi rekel, kaj so dolžnosti svobode. Svoboda je velika vrednost. In mi se te vrednosti imamo občutek v Sloveniji ne zavedamo. Ker svobodo, s tem, da smo postali samostojni, smo določili novo svobodo dobili, kjer prej ni bilo. Moj oče je bil podjetnik pred vojno, je bil partizan, ne kot komunist, ampak kot zaveden Slovenc, je bil v Gonarsvu, je bil v Dahavu in so ga po vojski potem zaprli, zato ker je bil podjetnik spet. Tako da sem jaz sin tajkunov, jaz pa sem tajkunič, ne kraljič. In kljub temu smo živeli v enem določenem razmerju, kjer svobode ni bilo. Potem, ko je Slovenija postala samostojna, imamo sigurno več svobodo, ampak se tega ne zavedamo, kakšna vrednota je ta svoboda. In zakaj se tega ne zavedamo, je po moje eno vprašanje, kjer mene najbolj boli, če gledam na Slovenijo in jo gledam z tega ekonomskega vidika, namesto omenim podjetniško svobodo, gospod Šturman. To je dan zelo dober izraz. Jaz gledam to malce z izrazom konkurenčnosti, ker konkurenčnost ene države je v bistvu znak zdravja te države kratkoročno, oziroma njene učinkovitosti, ampak tudi dolgoročnega zdravja, njene uspešnosti dolgoročne. Kajti naloga države je zagotoviti, rečem jaz, blaginjo in varnost naroda. In Slovenija je v tem primeru blaginje, smo se relativno dobro razvili do vse te krize, pri tem smo pa malce pozabili, kaj treba vse nastoriti za dolgoročno. Smo bili na kratkoročne uspehe gledali in smo v to krizo prišli popolnoma na nepripravljeni. Jaz se spomnim, da je bilo še leta 2008, ko smo bili se kopali v tem dejstvu, da smo predsedstvo Evropa, da je gospod Janša umenjal in gospod Rubel, da bomo postali svetilnik Evrope in da bomo imeli leta 2009 3% gospodarsko rast. To je bilo še junija 2008, so povedali to. Mi smo postali pa pol petrolejka Evrope, namesto svetilnik Evrope, zato ker smo še nepripravljeni v to krizo, ker nismo pravočasno naredili različnih strukturnih reform, ki jih je bilo treba narediti. In to dejstvo, da smo se zadolžili, sedaj je vprašanje, kam je šel ta denar. Kaj bi bilo, če se ne bi toliko zadolžili? Ker slovenski gospodarski dolg oziroma finančni dolg je še zmeraj nižji kot večina evropskih držav. Mi smo zdaj nekje pri 45%, je škoda, da smo se to povečali. Ampak Nemci so pri 65%, Francozi so pri 80%, Italijani so pri 115% državnega dolga, gledano na GDP, kaj dela na državo. Ampak da gremo nazaj k tem svobodi, jaz mislim, zakaj rečem, da se ne zavedamo odgovornosti svobode. In tukaj mislim, da se ne zavedamo tega, ker nam svoboda ni vrednota, oziroma nimamo več svojih vrednot. Kaj so slovenske vrednote in kdo jih predstavlja? Zakaj imamo še zmerno atmosfero razklanosti, zavisti, nezaupanja in vsega tega? Zakaj ne hvalimo uspehov? Tukaj sedim uspešen podjetnik. Jaz redko zasledim, da bi ga kdo v naših časopisih hvalil. In je cela vrsta takih, ki vlečejo naše gospodarstvo naprej, kljub okolju, gospodarskemu okolju, ki ga nobena do sedanjih vlad še ni znala postaviti na tako vazo, kakošno bi rabili, da bomo na uspešno gospodarstvo, da bomo na uspešna država. In mene se danes nekaj vprašali, kje je država bila za nazor, je tako Slovenija mogla postati ob upoštevanju naših sposobnosti in tudi naših slabosti ena kombinacija Danske in Singapurja. Danska je izredno konkurenčna in socialna država, kot mi tudi hočemo biti. Singapur je država, ki je iz nič ustvarjala eno najbolj uspešnih gospodarstv na svetu. Ampak če gledate, zakaj je Singapur to naredil, in to so države, ki imajo visoko socialno kohezijo, visoke vrednote in tega pri nas jaz pogrešam. In moje vprašanje je tukaj, če govorimo o izzivih svobode, zame tudi ta izziv odgovornost svobode, kaj bomo mi sami kot posamezniki doprinesli in kje so tiste naše vrednote in kdo jih predstavlja. To je za začetek. Ja, lep pozdrav sem. Moram reči, da imam zelo hudo tremo, ker tukaj v občinstvu vidim veliko ljudi, ki so veliko bolj pametni od mene, bi bilo najbolj bolj prav, da bi jaz tam sedel, pa oni tukaj pa bi jaz poslušal, kaj bi da oni povedali, ampak nekako je to tako nanesel, da sem jaz na napačni strani. Zdaj, če govorimo o svobodi, ker je bila pač ta beseda, na katero me je Tomaž zlahka spravil sem, po moje je veliko aspektov svobode, ampak mem ekonomskega aspekta ne moramo jeti, ker konc koncev bomo ostali neodvisni pa svobodni, samo če bomo imeli ekonomsko bazo.